dobrodošli na srečanje pod lipami, ki prija kulturni centru za Zlatoš in društvo Košek za družbeno vprašanje Anton Gregorčič. V času, ko Slovenci prirejajo kulturne praznike ob Slovenskem kulturnem dnevu, Rogovici stvari spominjamo glasbenika, osebo, ki je simbol trpljenja Slovencev na Goviške v času fašizma, Lojzeta Bratoža, po katerem je tudi naš kulturni center poimenovan. Nocojšnji večer bo glasbeno pobarven. In sicer imamo v gosteh sopranistko Tamaro Staneze in pianista Tomaža Sinčiča, ki ga naši sredniki srčno pozdravljam. Ona dva sta nocojšnji večer oblikovala dala vsebine in poklanja pa ta večer v spomin Lojzetu Bratožu. Imate pa še posebno zaslugo, sta zbrala tekst iz verzov Ljubke Šorli in dala v glasbi Patriku Hadžaku, to je našemu domačemu glasbeniku, uveljavljenemu skladatelju in bomo nocojšnji večer prvo izvedbo. Na nocojšnjem koncertu pa bomo imeli še eno drugo proizvedbo in sicer skladbo Adija Daneva, ki je tudi naš primorski skladatelj iz Nabežine. Jaz sem povedala vse, sedaj pa predajem besedo, oziroma prostor glasbi, besedo pa Tomažu Sinčiču, ki bo še nekaj povedal. Dobrovečer, najlepši pozdrav vsem vam tudi v svojem imenu in imenu Tamare Staneze. Za naši večer želi počastiti spomin Lojzeta Bratoža ob skorajšnji obletnici smrti. Kot je bilo rečeno, ta spomin bomo počastili z glasbo. Bratož je bil namreč glasbenik, skladatelj, zborovodja, organist. In on je svojo ustvarjalnost skoraj v celoti posvetil cerkveni glasbi. O njem pač danes ne bom govoril, saj je njegov lik človeka in glasbenika vsem vam dobro znan. Bi se pa omejil na eno misel in sicer prav te dni sem namreč po naključju nekje bral, da je kot nadzborovodja Lojze Bratož sodeloval z Marijem Bogojem in da je on vodu prav izvedbo njegove slovite skladbe Trenutek, ki bo meni menik ne le v Bogojevem delu, ampak sploh v slovenski glasbi. Tako da je prišla na misel, da morda ni izključeno, da bi v drugačnih, normalnih okoliščinah tudi Lojze Bratož v slovenski glasbi, ki je bila takrat še zelo vpeta v tradicijo, pomagal ubirati nova pota. Spominu na Lojzeta Bratoža, torej posvečamo današnji koncert, ki pa je koncert samospelov. Samospel je krajša skladba za glas in glasbilo, navadno klavir. Običajno na pesniško besedilo posvetne vsebine. Na mednarodni sceni je za samospel se običajno uporablja izraz nemški izraz lied, pesem. Lied, samospel je v obdobju romantike, se je namreč takrat razvil, zlasti v nemškem kulturnem prostoru, mojstri lieda so bili Schubert, Schumann, Brahms, Wolf. Samospev sodi prav gotovo med glasbene zvrsti, ki v koncertne dvorane ne pritegujejo ravno množic. Ima izrazito komorni, intimno izpovedni značaj. Rekel sem, da skladatelji samospev običajno izbirajo besedila posvetne vsebine. Današnji koncert bo torej bolj izjema kot pravilo, kajti po spletu okoliščin, po zvedika o glasbenih besedil imel današnji program pretežno sakralni značaj. Razdeljen je na dva dela. V prvem bova s Tamaro izvajala ciklus 10 pesmi na biblično besedilo češkega skladatelja Antonina Dvoržaka, v drugem pa samospeve domačih avtorjev. Nekaj besed o bibličnih pesmih Antonina Dvoržaka. Skladatelja najbrž poznate. Uveljavil se je prvi vrst avtor instrumentalne glasbe, vlastne simfonične glasbe, tudi polovici 19. stoletja in je eden izmed najpomembnejših poznoromantičnih skladateljev in eden od predstavnih tako imenovanih nacionalnih šol.
V tem smislu je ob Smetani prav gotovo najvidnejši češki skladatelj tistega časa. Zelo znani med široko publike so njegovi slovanski plesi ali pa tudi simfonija iz Novega sveta. Manj znane so komorne skladbe, ampak po krivici. Med njimi se namreč najdejo pravi biseri in biblične pesmi sodijo med nje. Besedilo, ki ga je Antonin Dvoržak v njih razbil in ki ga imate tudi na koncertnih listih, tako da lahko tudi sledite, je vzete svetega pisma Stare zaveze, točneje iz Davidovih psalmov. Pri izbiri odlomkov je skladatelj želel izraziti svojo lastno stisko in oblikovati svojo molitev. Glavna dva vsebinska poudarka pa sta po eni strani skrajna, torej občudovanje Gospodove slave in zaupanje v njegovo previdnost, po drugi pa tudi skrajna človekova stiska, njegovo občutek nemoči in ogroženosti. Biblične pesmi je Dvoržak pisal, ko je bil v Združenih državah Amerike v zadnjem desetletju 19. stoletja. Tu se je seznanil tudi s črnsko duhovno glasbo, tako da se v bibličnih pesmih, podobno kot v simfoniji iz Novega sveta, tradicionalni motivi iz češke ljudske zakladnice in crkvene glasbe prepletajo z idejami, ki jih je našel v Negro Spirituali. Sad tega prepletanja je glasba bogatega melodičnega navdiha, preprosta, prista in neposredna v izražanju čustev in razpoloženja. Otožnost, ki jo preleva, je najbrž tudi odsev domotožja, ki je mučilo skladatelja ves čas njegovega bivanja na tujem. Za svoje biblične pesmi je Dvoržak izbral prvi češki prevod svetega pisma, tako imenovano Kraljevsko pismo, delo češke reformacije, ki podobno kot pri Slovencih velja za temeljno delo v zgodovini češkega jezika. Jezik, ki ga boste slišali med izvedbo, je torej češčina iz druge polovice 16. stoletja. Nekako tako, kot bi mi peli v jeziku Primoža Trubarja ali druge Barnaby. Biblični pesmi je v celoti 10, besedilo lahko sledite. Za aplavz vas prosimo šele na koncu celotnega ciklusa. Oh,
Thank you.
Thank you.
Oh.
Staviti dva samospeva iz opusa tržaškega skladatelja Adija Danela. Adi Danel ima za seboj briljantno glasbeno karijero. Doma je iz Proseka, bil je profesor na tržaškem konservatoriju Tartini, krajši čas tudi njegov ravnatelj. Potem pa začel delati kot zborovodja, korepetitor in dirigent v največjih svetovnih gledališčih. Buenos Aires, New York, Arena di Verona, La Fenice v Benetkah. To je nekaj etap v njegovem bogatem življenju. Sodeloval je z najslavnejšimi dirigenti in opernimi pevci. Adi Danel je tudi skladatelj, piše zlasti zborovsko glasbo, pa tudi samospeve za glas in klavir. Današnja dva samospeva sta vzeta iz zbirke Triptiku religiozu, religiozni triptik, s podnaslovom Tre canti mistici per voce e pianoforte. Nastali so leta 2015 na besedilo sicilskega pesnika Kalodžera Sorčeja, tudi skladateljev prijatelj. Prvi od dveh samospevov, Graciji Signori, Hvala Gospod, ki ga skladatelj izredno posvetil Tamari Staneze, je danes izveden prvič, oziroma točneje, prvič na koncertnem odru. Kajti, kdor je videl dokumentarec o Adiju Danelu, ki ga je lani za slovensko radijsko postajo pripravila prav Tamara, se morda spominja, da se na koncu filma oglasi prav Graciji Signori. Drugi samospev Angelu, Mia pa je molitev Angelu Varoku, tudi ta v sicilskem narečju, vedno na besedilo Kalodžera Sorče. Thank you.
in ki ga je posvetila pokojnemu možu. Venec je naslovila Venec spominčic možu na grob. Patrika ne bom podrobneje predstavljal, vsi ga dobro poznate, saj se zlasti na Goriškem udejstvuje kot glasbeni pedagog, zborovodja pa tudi skladatelj. Marsikatera njegova skladba si je utrla pot v repertoar naših zborov. Iskreno se zahvaljujem Patriku, da je pristal na to povabilo in da je posvetil to svojo skladbo, seveda ne le nama, ampak celotni naši skupnosti, in sicer na dan, ko se spominjamo Lojzeta Bratuža, v čigar idealih se prepoznava vsa naša skupnost. Thank you.
večer samospevo bova zaključila s Pavletom Merkujem. Lani novembra smo beležili prvo obletnico njegove smrti. Tudi Pavleta Merkuja ne bi podrobneje predstavljal, z marsikom od nas in vas je bil dober znanec, tudi prijatelj. Z njim je naša skupnost izgubila intelektualca širokih pogledov in izjemne večplastnosti. Njegov skladateljski opus obsega instrumentalno in vokalno glasbo, najbrž veste, da je veliko svojih sil Merku vložil v raziskovanje slovenske ljudske kulture, zlasti v Benečiji in Rezi. In to tako govorjene besede kakor glasbe. Sad tega njegovega življenjskega dela so številne priredbe ljudskih pesmi. Nekatere zborovske priredbe, na primer Jenije Čuvajtih na, sodijo že v železni repertoar najboljših slovenskih zborov. Nocojšnje tri beneške ljudske pesmi za glas in klavir so nastale leta 1965 po izvirnem zapisu iz Štoblanka pri Dreki. Po načinu njegovega glasbenega pristopa smemo trditi, da ne gre zgolj za priredbo, ampak za pravo avtorsko skladbo. Čeprav je na vdih brez dvoma ljudska pesem. Oh!
Za dodatek še en samospev Pavleta Merkuja, Padlemu bratu, to je mladostna skladba iz leta 1950. Predno se razidemo, še babilo, prihodi četrtek bomo imeli v naši sredi mariborskega škofa in metropolita monsignorja Alojzija Cvikla. Lepo vabljeni. Večer bo vodil Franček Bertolini. Tako kot običajno, mi bomo tudi nocoj nazdravili, če zostavite v naši sredi in vas bomo veseli. Hvala lepa vsem in lepo večer še naprej.